Če ste ljubitelj narodno-zabavne glasbe, ste skoraj gotovo tudi ljubitelj jodlanja. V teoriji je jodlanje stalno in hitro spreminjanje glasovnega registra, ki ustvarja žvrgoleči stil petja. Beseda jodlanje izhaja iz nemške besede jolen, ki pomeni klicanje, kričanje in petje. Jodlanje je zaradi glasnosti omogočalo komuniciranje alpskim pastirjem v hribih. Na njega se je odzvala tudi živina. Svetovni rekord v jodlanju je kar 14 ur in 37 minut neprestanega jodlanja. Seveda je jodlanje neločljiv del tudi slovenske narodno-zabavne glasbe. Ena od pionirk je bila dolgoletna članica slovenskih muzikantov Ingrid Brugeman, kasneje pa nepozabna Brigita Vrhovnik-Torič, legendarna kraljica jodlanja. Jodlanje smo najmanj dvakrat slišali tudi na Eurosongu. Leta 2005 v izvedbi avstrijske zasedbe Globar Krajner in leta 2017, ko je presenetljivo jodlala romunska predstavnica Ilinca. No, pa na jodlarja Lojza ne moremo pozabiti, tudi če bi si to želeli.